odsotni starši, tako ali drugače, deloma, začasno, za nekaj časa ali tako, so bili vedno v zgodovini. V daljnih časih, tudi če beremo Sveto pismo, so možje odhajali na lov, v vojno, jih ni bilo, so bili odsotni očetje. Če gledamo z vidika, kaj so oni počeli in koliko časa so ga namenili svojim otrokom. Ampak ali so bili fizično prisotni, ali fizično niso bili prisotni, ni bilo bistveno pomembno, kajti v vzgoji je bil vedno in v vsakem primeru prisoten duh, lik očeta. Lik očeta je pa bil prisoten, ali je bil oče fizično tam ali ne. Ne, veste, zaradi te izkušnje včasih tudi danes prihajajo čudni sociologi in strokovnjaki do zaključku, da pravzaprav očetje niso pomembni. Jaz imam izkušnjo zelo živo, pa jo bom zdaj tu povedal, ne bo vzela do veliko časa, iz svojih kroga znancev, torej nenadoma na počitnicah, ko so šli na počitnice, še v bivši jugi, dol nekje tam prepuli, v poleti, na dopustu, ne, je oče petih otrok, mladi družini, tam prišel iz kopanja domov, se šel v stanovanje, ali tam, kjer so pač bili, se stuširil, padel dol in umrl. Zapustil pet otrok, od katerih je bil najmlajši star komaj nekaj čez leto. Takrat smo seveda veliko s to mlado mamo, potem nekako, kar se kot znanci tudi malo poskušali pomagati in tako naprej, no ampak jaz ne bom o tem govoril, bom samo en detaljček povedal, ki je meni pomenil več kot taki kupi knjig, ki sem jih prebral z tega področja. Torej, vedno se bom spomnil enega trenutka, ko sem jaz ob neki priliki s to mamo, s to vdovo, nekako malo klepetal in sem jih tako rekel, pa kako shajaš brez njega? Pač zavedel sem, da če hoče mi pomagati, moram tudi možu, ki je zdaj pokojni, govoriti, ne smem delati tabu teme in tako naprej. Kako shajam brez njega? Kako shajaš brez njega? Pri vseh teh petih mulcih tu, pri družini, na kmetiji in tako. In ona je globoko vzdihnila, me pogledala in rekla, veš, brez njega se ne da. Ampak z njegovo pomočjo pa kar shajamo. Sedaj človek bi pomislil, da je kaj narobe z njo, ne, pa ni bilo nič narobe z njo. Samo zelo jasen odgovor je dal. On je umrl, ampak prisoten je bil ne fizično, kot lik očetov je bil v vzgoji, veš, je rekla, veš, je rekel, nobene knjige, nobeni psihologi, niti stari starši, niti sorodniki, nihče mi pri vzgoji ne more pomagati, samo on. In veš, kako? In potem jaz sem rekel, ne vem, mi zaupaš, mi poveš. Kadarkoli je kaj narobe, jaz rečem, in kaj bi zdaj rekel tata? In oni se zresnijo in umirijo. Torej vidite, ni pomembno, kaj počnemo, ni pomembno, koliko časa to namenimo otroku. Pomembno je, kako ta stik z družino, kako ta stik z otroki ohranjamo. Še en droben primerček, tudi iz svoje prakse. V svoji skupini sem imel mladoletnico, dekle,
dekle 17 let, ki je imela neke težave v odraščanju, ampak sicer zelo dobra. In ko smo imeli eno tako delavnico na temo pomembnih oseb drugih, je bilo vprašanje, kdo je najpomembnejša oseba v tvojem življenju. In ko je ona prišla na vrsto, je brez razmišljanja rekla, brez pomišljanja rekla, najpomembnejša oseba v mojem življenju je moj oči. Nisem hotel je pred skupino izpostavljati, pomislil sem na to, da mora biti deluje ta princip projekcije želja in tako naprej. Kaj ti vedel sem, da sta se starša razvezala, ko je imela ona dobro leto in da je ta oče po svetu nekje mornar in da tako ona od njega ima dvakrat, trikrat na leto kartico, dobi za rojstni dan darilo in mogoče enkrat vsake toliko se kaj po telefonu slišta. In sem se želel na to temo pogovoriti z njo. In je rekla, vsako pismo, ki ga od očija dobim, jaz berem po 2-3 mesece. Vsako besedico prebiram. Vsako besedico, ki jo slišim po telefonu, vem na pamet. Vsak pogovor vem na pamet. Moj oči se zna tako lepo z mano pogovarjati. Moj oči mi tako lepe stvari napiše v razglednicah, v pismih. In jaz verjamem, da je zanjo res tako pomembna osebnost v pozitivnem smislu. Vidite, pa ni fizično pri tem dekletu praktično skor ni prisoten. Tako da te stvari so relativna, ni pomembna količina, pomembna je kakovost.